Pozdravljeni v oddaji Šola.tk. Danes vam bomo predstavili osnovno šolo Vodice, ki je zmagala na natečaju Šola.tk. Osnovno šolo Vodice že več kot 3 mesece popravljajo po poletnih neurjih, ki so se zgodila 13. julija. Na vašo Vodice sta naša posebna poročevalca Maksim Marko. Marko, kakšno je spanje v Vodicah ta trenutek? Precej mokro. V šoli zaradi manjkajoče strehe, ki jo je vzela neurje, zelo močno zamaka. Vidite, imamo dežnike.
Sanje so, sanje so, ker sanje vino ostanejo. Tvoj svet, nov smih in upanje prinašajo.